Iz hiše na drugi strani zaliva je ob poletnih večerjih prihajala glasba. V sinih vrtovih so se moški in dekleta šepetajoče pojavljali in ponikali kot vešče med šampancem in zvezdami. Ne glede na to, kako si predstavljamo to zabavo, si je treba zamisliti tisočkrat večjo zabavo. Tisočkrat glasnejšo glasbo. Pa več ljudi. Pa več luči.